Da boš kaj sam naredil, mislim. Še otroke ti mogo držalak narediti. Zdaj boste priča prvemu radijskemu roastu, ko boste Martina Ipša in Vid Valič zroastala jutranjo ekipo Radija 1. Dobro. Pa sta pripravljena? Mi da sva, upam, da ste vi. Pa gremo, da slišimo to. Dobro, prvo najlepša hvala, ker ste naj povabili sem. Jaz obožujem Radio 1. Radio 1 je tak Orang radio, razumeš, Radio 1 je za slovensko musko naredil to, kar je naredil Janša za geje. Denis, vaša oddaja traja 5 ur in v tem času lahko slišiš vsega skupaj 5 komadov. Če bi imela vaša oddaja še več reklam, bi se jo dejansko splačali poslušati. Ja, ampak to je res. Vem, grede imamo cash trojček, pa se nas res plača poslušati. Iskreno povedano, ne vem, če je 6 ur dovolj, da vas se posluša. To je začetek, pa je, ne. Deželak, edini razlog, zakaj si ti v jutranji ekipi, je zato, ker se Audiču ne da voziti z biciklom po celi Sloveniji. In drugi edini razlog je, zakaj si ti v jutranji ekipi, je zato, da Audič izpade inteligenten. Mora se navaditi, ja. Jaz pa slučajno vem, zakaj je Jana zanosila, zaradi tega, da bi deželak izpadel suh. Ampak vse ni, fore gre v name, stari. Moraš biti tih, ampak poslušaj. Ni ratar. Ej, glede na to, s kom se družiš, Jana, se mi je prvič zgodilo, da sem hotel poklicati socialno, preden se je otrok rodil. Piči, naprej, nad počitka. Okay. Jaz sem pa zelo vesela, da se je Denis pridružil našim vrstam kot stand-up komik, ker jaz sem včasih bila nesigurna in sem bila, kaj če se kdo ne bo smejal, kaj če bo mi narodno, in sem pa gledala Denisov nastop in sem bila, pa njega sploh ne moti, da se mu dobene smeji. Veš? In me je to nekako dvignilo in me je dalo samozavest. Ti laži, vem, te čutam. Denis, udar po moško so te napisali producenti na radiju, moški so z Marsa, je napisal John Gray, da boš kaj sam naredil, mislim. Še otroke ti mogo držalak narediti. Ej, sej se hecam, to je bil radno mole. Ne moraš biti tak do Denisa, ne? Denis, iskreno povedano, dobi kar dosti na svoj račun. Recimo, kaki nacionalisti so konstantno, idi nazaj, odkud si prišel, idi nazaj v Bosno. Kar je meni ful nesramno, se zdi, ne? Kaj ni Bosna trpela dovolj? Sam moramo pa reči, moramo oba reči, Denis, vsa čast, res, mislim, kako ti zdržiš ta tempo, vsak dan o 5 zjutri na radiju, potem na TV pripravlja to dajo, zvečer predstava, to je res zajeben tempo, mislim, Denis ima 5 let starega otroka, ki ga ni videl že 5 let. In zaradi tega za zaključek bi rada se samo zdaj prijavila, da olajšam delo, bi se rada prijavila za službo, ko gre Jana na porodniško, ker se mi zdi, da bi v studiju vse nekdo mogel imeti jajca. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutri Denis Audič Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.